Na severnem delu naše prelepe Dolenjske leži na hribčkih med Sevnico in Tržiščem vasica Zgornje Vodale. V njej se je 27. maja 1923 rodil Lojze Grozde. Toda njegovega rojstva se niso nič kaj veselili. Lojzetov oče Franc se namreč ni hotel poročiti z mlado mamico Marijo, ki je tako ostala sama z novorojenčkom. Še dobro, da sta se za fantiča zavzela ded Anton Grozde in skrbna teta Ivanka, saj je Lojzetova mama Marija bila zaradi dela veliko z doma. Ko je Lojze imel 3 leta, se je njegova mama Marija poročila z Jožetom Kovačem in se preselila na njegov dom v Zgornje Impolje. Ker Jože ni želel, da bi Lojze živel z njima v Impoljah, je moral ostati pri dedu Antonu in teti Ivanki. Slovensko mi mati je pela, kadar me v naročje je vzela. Slovensko moliti učila, o Bogu mi je govorila. In prva beseda je bila, ki usta so jo izgovorila, mi moja poslednja naj bo, slovenska še ravno tako. In o tebi vesel ti pesmice glasno bom pel. Če pa za mene tu ljubezni ni, daj luči mi, da te o Bog spoznam. Težko, tako težko je biti sam. Lojze je včasih občutil veliko osamljenost, saj je zelo pogrešal svojo mamo. Večkrat je hotel kar sam oditi k njej v 2 uri hoda oddaljene Impolje. Ko je nekega večera močno pogrešal mamo, se je odločil, da se odpravi na pot. Teta Ivanka pa mu je to strogo prepovedala, kar je Lojzeta zelo razjezilo. Paglavec ti, pa zakaj si to naredil? Teta Ivanka, nehajte, nehajte. Pa kaj ti je oboga kokoš naredila, da si jo takole brcil, ha? Na živce mi je šla. A na živce ti je šla? A ti sploh veš, kaj so živci? Ti bom tako prinesla. Ivanka, nehaj! Kaj je se to? Kaj se je zgodilo s tole crknjeno kuro? Tale je bil. Lojzek, zakaj? No, ne boš nič rekel? Nima kaj reči. Oče, kar vi se z njim zmenite. Jaz grem pa tej kuri kri spustit, da bomo vsaj še kaj imeli od nje. Lojzek, pridi k meni. Pa kaj je narobe, Lojzek? Kaj se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? Vi dobro veste, kaj se je zgodilo. Na Impolje bi rad šel k mami, pa mi teta Ivanka ne pusti. Pa saj veš, kako je s tem. Vem. Mati bi že hotela, da sem zraven, a tisti njen kovače Jože me namara. Pravi, da Pankrt nima kaj početi na njegovi domačiji. Lojzek. Pustite me! Mene nihče nima rad. Lojzek, jaz te imam rad. Ti si moj Lojzek. Kaj vaš Lojzek mamim Pankrcem? To mi je rekel kovačem Jože in da se ne smem nikdar prikazati v njegovi hiši. Nikoli več ne bom videl mame. Lojzek, poglej. Kovačev Jože je pač takšen, kot je. Ima pa rad tvojo mamo. Mene pa sovraži. Ne sovražite, samo tak pa če, kaj mu jaz morem. Glej, čez čas se bova skupaj odpravila na Impolje k materi. Pa me bo sploh še imela rada, zdaj ko ima rada tistega kovačevega Jožeta. Seveda te ima rada. Pa jaz te tudi imam rad, pa teta Ivanka. Od vseh pa te ima najbolj rad naš nebeški oče. Nebeški oče? On me nima rad, ker sem Pankrt. Lojzek, ne smeš tako govoriti.
Poglej, prav zato, ker nimaš svojega očeta, ker te je zapustil, te naš nebeški oče še posebej varuje. Res? Res, Lojzek, ampak ti se mu moraš pa vedno zaupati v svojih molitvah. In se vedno prizadevati, da boš imel iskreno in čisto srce. Kako pa se to naredi? Ko se človek pokesa, kadar je kaj narobe storil in se tega izpove tudi pri spovedi. Ampak jaz še nikdar nisem bil pri spovedi. Kmalu boš imel priložnost. Preden boš pristopil k prvemu svetemu obhajilu. In od takrat naprej vse življenje. A je težko iti k spovedi? Nikomu ni lahko priznati svojih grehov. Tudi iskren in pogumen človek jih pri spovedi prizna Bogu. Glej, Lojzek, vsak pravi moški, ki ga kdaj kaj polomi, če je res pogumen, se zna iskreno opravičiti. Tako ljudem, kot tudi Bogu. Potem pa se moram zdaj opravičiti teti Ivanki, ker sem brcnil kuro. A me bo spet imela rada? Ja, seveda. Ona te ima rada tudi, če kaj špičiš. Sej veš, da si njen Lojzek. Veste kaj? Kaj je, Lojzek? Še nekaj sem ušpičil. Ja? Prej sem bil tako hud, da sem kleti Brento... Kaj si naredil z Brento? Razbil sem jo, ker sem bil hud, ker ne smem k materi. Veš kaj, Lojzek? Pojdi v klet in jo bova skupaj sestavila nazaj. Ampak jaz ne razumem na te reči. Te bom pa jaz naučil. Pa tega teti Ivanki ne boste povedali. Molčal bom kot grob. Pojdi v klet k moškim opravilom. Sem mislil, da sem sam nasredi teh valov, nasredi teh vetrov in nisem vedel, kam. In vendar, ti si bil, mogočni moj gospod, z menoj prav vse povsod, kjer jaz sem boje bil. Podal si mi roko, me dvignil iz nizkosti, pokazal pot k kreposti, pokazal pot v nebo. Hvaljen Jezus. Na vekomaj amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Prosim svetega blagoslova, da se svojih grehov pravim čisto spovem. Zadnjikrat sem bil pri spovedi. No, danes sem prvič pri spovedi in strah me je. Česa te je strah? Sveta spoved je vendar nekaj lepega. Kako lepega? Saj moram povedati sami slabe stvari. To je že res. Ampak potem, ko jih poveš in zmoliš kesanje, pa jih ni več. Kako jih ni več? Sej smo se o tem učili pri veronauku. Bog ti vse odpusti. Izbriše ti vse tvoje grehe. In ponovno začneš graditi prijateljstvo z Bogom, ker ga lahko pri obhajilu sprejmeš v čisto srce. To pa komaj čakam. Kaj komaj čakaš? Da bom šel k prvemu svetemu obhajilu. Mladi mož, odkot pa tako navdušeno pričakovanje? Teta Ivanka mi je rekla, da je Jezus moj najboljši prijatelj in ko bom prejel sveto hostijo, bo prišel moje srce. In potem ne bom več sam. Kako da si zdaj sam? Nihče me ne mara. Mama me pa že ima rada. Ampak tisti njen Jože pravi, da sem pankrt in zato ne smem k njej. No, saj teta Ivanka me pa ima rada. Pa moj stari oče? Veste, on mi je rekel, da me ima nebeški oče od vseh najbolj rad. Gospod župnik, a je to res? Seveda je res. Pa me ima res rad, tudi če sem pankrt? Vsi smo Božji otroci in Bog ima vse rad. Tiste, ki trpijo in tiste, ki nimajo nikogar in trpijo, tiste pa ima še prav posebej rad. In ti si gotovo med temi. Ti bom nekaj zaupal. Kaj? Ko boš pri svetem obhajilu prejel Jezusa v srce,
se bo začelo med njim in teboj novo prijateljstvo. Nikoli ne pozabi tega prijateljstva. Neprestano si prizadevaj zanj, tako da boš redno hodil k spovedi in svetemu obhajilu in se seveda vsak dan pogovarjal z Jezusom v molitvi. In nikoli več ne bo sam. Nikoli več ne bom sam? Nikoli. Zato nikoli ne pozabi na to prijateljstvo z Jezusom. Zdaj pa le nadaljujva s spovedjo, da bo to prijateljstvo res iskreno. Kaj pa moram zdaj storiti? Spovej se grehov. Nisem ubogal in nagajal sem teti Ivanki. Pa enkrat, ko sem bil hud, sem eno kuro brsnil, pa je crknila. Pa tisti krat, ko sem bil hud, sem tudi brento razbil, ampak svoje skupaj z starim očetom takoj popravila. Pa včasih se so šolci zdravsema. Enkrat smo si celo kamne metali, pa... Bi še kaj dodal? Potem pa še zmoli kesanje. Moj Bog, žal mi je, da sem grešil, žal mi je zato, ker sem z grehi zaslužil tvojo kazen. Posebno pa mi je žal, ker sem razžalil tebe, ki si moj najboljši oče in vse ljubezni vreden. Trdno sklenem, da te ne bom več žalil. Pomagaj mi po Gospodu našemu Jezusu Kristusu. Amen. Dominus noster Jezus Kristus te absolvat, et ego auctoritate ipsius te absolvo, ab omni vinculi excommunicationis et interdicti in quantum possum et tu indiges. Deinde ego te absolvo a peccatis tuis, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Luize je vsake toliko šel na materin dom v Zgornje Impolje, a tam ni mogel dolgo ostati, saj je grobi očim Jože temu nasprotoval. Tako je bil ves čas razpet med Vodale in Impolje in ni nikjer čutil pravega doma. Včasih je to lažbo našel v samotarjanju, vse bolj pa tudi v molitvi. Toda stvari so se precej spremenile, ko je Lojze 6. letom začel obiskovati uro hoda oddaljeno osnovno šolo v Tržišču. Hitro se je izkazalo, da je Lojze zelo odprte glave. Ker je bil nadarjen in priden, je postal najboljši učenec v razredu. Po zaključenem 2. razredu se je Lojze le preselil v Zgornje Impolje k mami, odhoder je hodil v šolo na Studencu. Ker je bil Lojze tako nadarjen, si je teta Ivanka močno želela, da bi lahko nadaljeval šolanjem. Da bi mu to omogočila, je odšla v Ljubljano in začela delati kot služkinja pri meščanski družini Pogačar. Ivankina gospodarica Karla Pogačar se je zelo zavzela za revnega Lojzeta. Ko je prišel ves zbegan v Ljubljano, mu je pomagala pri pripravi na sprejemni izpit za gimnazijo, ki ga je uspešno opravil. Nato pa je gospa Karla upisala Lojzeta v katoliški dijaški dom Marjanišče in znance prosila, da so revnemu Lojzetu v času šolanja pomagali z denarno podporo. Lojze je tako zapustil domače kraje in odšel v Ljubljano. Mati, nisi govorila, nisi poljubila mene za slovo. Dala le roko, si vso žuljavo mi v slovo. Zrl sem ti v oči, te so govorile in me poljubile so sladko. Srce ti je pelo, moje ga je umelo. Jezik naj molči, saj besede ni, ki naj dopove to, kar čuti le srce. Lojze je tako pri svojih 12. letih začel šolanjem na državni klasični gimnaziji.
ves čas bivanja v Ljubljani pa je živel v Marjanišču. Tu sta se Lojzetu odprla povsem nov svet in način življenja, kot ju je bil dotedaj vajen. Od začetka se je van težko užival, saj je zelo pogrešal domače, vrstnike in naravo. O, fantje, kako je na vasi sedaj? Še vedno lepo je, kot bilo nekdaj? Tu v mestu pusto je, ker cvetja tu ni, ker petja tu ni. Pač cvetje tu je in petje tu je. Le meni se zdi, da v mestu ga ni, ker tu je mi je. O, meni dolg čas je, fantje, po vas. Toda prav kmalu se je Lojze v polnosti razživel s pogumno živahnostjo, ki je včasih prišla že v nagajivost. V Marjanišču je življenje potekalo v sproščenem in dokaj družinskem vzdušju in mnogi fantje iz revnih družin so tu našli svoj drugi dom. Tudi Lojze, ki pravega doma pravzaprav sploh ni imel. V Marjanišču je Lojze tudi veliko telovadil in se udejstvoval pri športu. Zelo rad je igral odbojko in namizni tenis. Ukvarjal se je tudi s tekom, metanjem kopja, skakanjem v višino in celo z boksom. Tudi sicer je bil Lojze zelo družaben. Rad je igral šah in tarok in bil v obojem pravi mojster. Večkrat je med prostim časom dal pobudo za kakšno skupinsko igro ali pa je zbral sošolce, da so kakšno zapeli. Bil je tudi član cerkvenega pevskega zbora, učil se je igrati klavir, rad pa je tudi zaigral na orglice kakšno narodno pesem. Sodeloval je tudi pri gledaliških igrah. Njegova umetniška nadarjenost pa se je gotovo najbolj odražala v pesniškem ustvarjanju. Tudi tako, da je napisal kakšno hudomušno pesem o šoli in učenju. Čezoslovski most potuješ, grščina te strašno muči, Cezar ni po tvoji buči. Nad kemijo obupuješ in ob algebri vzdihuješ. Kaj se kalpam vse prišteva, kaj prežeren vse obiva. Znati vse je nemogoče, da pa znaš to šola hoče. Ti četrto šolska reva, ti četrto šolska reva. Mar bi bolj se knjige držal, ko prodajal si zijala in sledil dekleta zala. Mar bi jim pokazal fige, pa bi danes bil brez brige. Ne bi žalosti srce ti mrlo kakor zdaj mrjeti. Ker deklete nič več neče, sam si svoje krivne sreče. Kaj pa škiliš za dekleti, ti četrto šolska reva. Lojze še zdaleč ni bil neresen učenec, ampak eden najboljših v razredu. Toda zaradi tega ni bil napuhnen, ampak se je sošolci dobro razumel. Že prvo leto je zaključil z odličnim uspehom in vsa naslednja prav tako. Upravičeno se je Lojze veselil zasluženih poletnih počitnic. Mnogo smo strahu prestali. Mnogo je bilo napora. Zdaj pa delo smo končali. Tu je zlati čas odmora. Vabijo nas vse domovi. Vabijo cvetoče trave.
Z Bogom, sivi vizidovi, mi gremo v prostost narave. Z Bogom mesto, z Bogom knjige in prfoksi, vi tirani in nadležne šolske brige, več ne bomo vam tlačani. Fantje, ko domov hitimo, mi, ki smo Slovenci zvesti, ognja vsako vas nesimo naše narodne zavesti. Vsi mi ostanite zdravi, vsak počitnice preživi v prosti, veseli naravi. Dragi fantje, Bog vas živi! Po počitnicah, ki jih je Lojze preživel pri kmečkih opravilih in branju knjig, se je rad vrnil v gimnazijo med sošolce. Lojze! Bog te živi, Janez! Lepo te je spet videti po teh počitnicah. Lojze, kako si kaj? Je kaj novega pri vas na Dolenjskem? Dragi prijatelj Janez, naša ljuba zemlja je zopet bogato rodila. Bogu hvala. Ko bi mogel videti naš sadovnjak, pa našo nivo in tisti debel krompir in pšenico. No, verjamem. Tukaj v Ljubljani pa vse po starem. Vedno isto. Kako so kaj menile počitnice? Delo na kmetiji. Se veš, kako to gre. No, ob večerih pa je bilo tudi drugače. Moral bi biti z nami, Janez. Kaj vse smo počeli? Ob velikem šmarnu smo se ga pri nas doma s fanti kar dobro nacukali. Pa ne samo tisti večer. Janez, moral bi poskusiti naš cviček. To je zdravilo, ti rečem. No, ne vem. Mene starši kar trdo držijo glede tega. Glede česa? Glede pitja vendar. Daj, ne pretiravaj, no. Nič ne pretiravam. Ko se je sestrična umožila, sva se ga z bratrancem Mirkom Novceti pošteno nadelala. Torej? Nič torej. Oče me je tako naklestil in ozmerjal. Rekel mi je, da sem bil pijan kot svinja in da me nikoli več ne želi videti takega, da bi mu delal sramoto. Kakšno sramoto? Kaj pa je to takega, če je človek malo bolj vesel? Ti povem kaj. Oče mi je naslednji dan take napel, da bi se najraje ugreznil v zemljo. Rekel mi je, da če hočem zapraviti svoje življenje, naj kar še naprej prijateljujem s Flašo. Potem sem moral poslušati, koga vse je ugonobila Flaša in kam vse so zabredli. Tako da sem imel na koncu polno glavo vsega. Pa bi si jo moral malo sprostiti, z rujno kapljico. A, vidiš, Lojze, prav to je dejal oče, da takele sprostite vodijo v alkoholizem. Kaj pa je to za en zlomek? Alkoholizem? Ali kako se že končno pravi? Pač, po domače povedano, če človek preveč pije, postane pijanec. To pa ne želim postati. Zato takrat naprej pijem sok ali vodo. Ah, daj no, voda še za učevelj ni dobra. Ti se kar norčuj, bo že videl, kam to vodi. Mladi smo in prav je, da smo vsak daj veseli, kaj ne? Dragi moj Lojze, to ti bom rekel kot tvoj prijatelj in nočem biti zloben. Če bi te za veliki šmaren, ko si se ga napil, videl tvoj oče, bi te verjetno pošteno naklestil in bi te to spometovalo. Janez, pa se ti veš, da v bistvu nimam očeta. Oprosti, vem. Ampak kot prijatelju sem ti hotel povedati, da to ni prava pot. Če meni to povedal moj oče, pa jaz povem tebi, kot prijatelju. Hej, fanta! O, Tone! Bog te živi. Dolgo se nismo videli. Poglejte, kaj sem prinesel doma, da bomo proslavili prvi dan šole. Srebrna cigaretnica. O, smo pa postali pravi mestni gospod. Jaz nisem noben buržuj. Kaj nisi? Bogat meščan, ki bi izkoriščal proletariat. Koga? Pa dobro, Tone, kaj se zdaj delaš pametnega? A ne moreš govoriti lepo o slovensko? Kaj je zdaj to neki buržuj in proletariat? Proletariat se reče. Pa kje si to pobral? Saj ni važno. Bosta že izvedela. Torej, bomo prižgali en čik ali kaj? Kaj, Lojze? Si še kdaj kadil? No, vse enkrat prvič. Na, tu imaš enega. Pa prižgimo skupaj. Z uspeh v novem šolskem letu. Joj, Tone, ne vem, če bi. Teta pravi, da se ne spodobi za mladeniča, da bi kadil. Kakšnega mladeniča? Cigareto si prižge tisti, kjer je spravi dedec. Daj no, ne bodite revi. Poslušajte, se to ni nič kaj takega.
samo potegneš in pihneš. Lojze, za teto se bo ne sekiraj, saj ne bo vedela. Ona že ne ve, kaj je dobro. No, pa daj meni enega. Saj imaš prav, starši tako ali tako ne bodo izvedeli. Prašič je srečen, če po blatu rije. Zato bo vedno po blatu ril. Le orel proti soncu se prebije. Lojze bi bil lahko kar krepko zabredel, a še dobro, da je bil deležen dobre in skrbne vzgoje v Marjanišču. Seveda si je sčasoma Lojze vse bolj in bolj prizadeval, da bi postajal boljši, a ni šlo zlahka. Močno oporo in spremstvo na poti mladostniškega iskanja in zorenja je Lojze našel v marjaniškem vzgojitelju, duhovniku Antonu Strletu. Lojze, včasih te preprosto ne razumem. Tako brihten, najboljši, prvi v razredu in prvi za neumnosti. Gospod Strle, pa se ni tako, kot si mislite. Kako da ni tako? Ko se debata preveč razgreje, si med prvimi, ki začnejo meriti moči s pestmi. In kaj bilo tisto zadnjič z Jožetom? Nič. Nič? V glavo si mu zabrisal žepni nož in mu prebil ustnico in to ni nič? To je bilo čisto po nesreči. Seveda, vi veste samo to, da sem ga do krvi. Da oni za rukenec ni nehal, tega vam pa gotovo niso povedali. Udaril si pa vendar le ti in ne on. In potem še ta tvoja današnja bitka, ko smo bili na popoldanskem sprehodu na Golovcu. Pa to je bilo čisto po nesreči. Se mi zdi, da vem po kakšni nesreči. Po kakšni? Po takšni, da si postal čisto sfantaziran od Finžgarja. Saj sem te videl. Lok v roki in Lojze kar naenkrat postal hrabri istok pod svobodnim soncem. In puf, puščica Boštjana. Bogu hvala, da ga nisi zadel v oko. Saj sem se mu že upravičil. Vsaj to, to ti pa moram priznati. Kadar ga kaj polomiš, se znaš opravičiti. Ampak tisto z nožem in zdaj še tole z lokom. Če bo šlo tako naprej, si na pravi poti, da postaneš docela podoben s kvarenim mestnim pobalinom. In ko bi vedeli še za ostale neumnosti, bi gotovo že čisto obupali nad menoj. O, to pa ne drži. Človek ima vedno priložnost, da začne na novo. Saj bi rad. Saj vem, da sem kdaj preveč divji. Pa potem še te neumnosti, ko smo ga s fanti kdaj preveč popili. Ne, da bi pri tem bila slaba vest dovolj. Ob vsem tem se mi vedno znova vrača tisti občutek, da sem sam, čisto sam v tem ponorelem svetu. Sam? Že od malega je tako. Pa mi je že domači župnik nekoč rekel, da v resničnem in pristnem prijateljstvu z Bogom človek nikoli ni sam. Ampak še vedno pridejo dnevi, ko se čutim čisto sam. Kot da Boga ni. Kot da se je skril. To je čisto normalno. V pristnem prijateljstvu z Bogom se dogaja tudi te reči. Ne boj se jih. Zadnje čase se zelo sprašujem, če me ima Bog sploh še rad. Zakaj bi te ne imel? Zaradi vsega tega. Lojze, samo pogumno v boj s kušnjavami in odločno stopi na pot prijateljstva z Bogom. Kar v akcijo. V akcijo? Iz svojega življenja moramo narediti veliko več. Če te ne zanima samo povprečno življenje, plavanje s tokom, ampak bi se rad boril za velike cilje, za Kristusa našega kralja, potem ti predlagam, da se vključiš v katoliško akcijo in se začneš udeleževati srečanj. Kakšna akcija je to? Katoliška akcija. Sveti oče Pij XI je ustanovil to organizacijo, da bi prenovil katoliški svet s Kristusovo lučjo, da bi se uprli brezbožništvu in dali ljudem novo upanje v življenju. Sliši se zanimivo. Vsak je poklican k apostolatu, molitvi, žrtvi za druge, oznanjevanju Kristusovega življenja. Morda pa res pridem pogledat. Povprečnež pa že nočem biti. Tako se govori, fant moj. Veš kaj, vse to še malo premisli in premoli, potem pa v akcijo. Jaz bi začel kar takoj. Kako? Tam, kjer je treba najprej začeti. Rad bi najprej prosil Gospoda odpuščanja, da bom lahko potem z njim šel v akcijo. Bi vas prosil za spoved.
V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Lojze je tako postal zelo dejaven član katoliške akcije, v Marjanišču pa se je včlanil tudi v Marijino kongregacijo, katere namen je bil povezovanje in spodbujanje dijakov za življenje po veri. Zato si je Lojze zelo zvesto prizadeval in obžaloval svoje nekdanje napake in lahkomiselno pobalinsko obnašanje. Bolj ko si je prizadeval, da bi postal boljši, globlja je postajala tudi njegova vera in prijateljstvo z Jezusom. V ta namen je redno hodil k maši in k obhajilu. Večkrat dnevno pa je vsaj za nekaj trenutkov smuknil v kapelo v Marjanišču ter tako počastil Jezusa in se nekaj trenutkov pogovarjal z njim v tišini svojega srca. Gospod Jezus, ko bi le mogel poklekniti pred te, s tisto preprosto vero, ki je ne motijo nobena vprašanja, s tisto ljubeznijo, ki se vsa do konca izroča in daruje, s tistim neomajnim zaupanjem, ki se brez preudarjanja preda ljubljenemu biti v varstvo, s tisto vedro dobrohotnostjo, ki vse bolečine pozablja, s tistim odkritim srcem, ki ga ne vznemirjajo nobeni madeži. O, ko bi le zmogel, potem bi kljub vsem zunanjim viharjem občutil sladkost miru, ki si ga ti, moj Gospod, prinesel na zemljo. Potem bi se ne bal ničesar, niti smrti. Toda kakšno je bilo moje dosedanje življenje? Koliko lepih dni je bilo? Ali ni bilo mnogo dni le na videz krepostnih? Ali ni bila večkrat lahka vest le na puh? Moj Bog, naj spoznam sebe, naj spoznam tebe, naj uničim sebe, naj s tvojo roko ustvarim iz sebe tebe. Tebe, Gospod, ki si sonce mojega življenja. Hostija ti lepa bela, v tebi Jezus, Bog prebiva, mojim se očem razkriva. Duša ga je zahotela, ga srce je zaželelo, da bi v sebi ga imelo. Pridi in z menoj se skleni o sladkosti vseh sladkosti, večna polnost vseh kreposti, vekomaj ostani v meni. Lojze prav gotovo ni želel postati povprečnež, ampak dejaven kristjan, ki je v pristnem in iskrenem odnosu z Bogom in s ljudmi. Poleg tega, da je budno skrbel za iskren odnos z Bogom, pa si je močno prizadeval, da bi tudi drugim približal Kristusa in jih navdušil zanj. Toda, če je hotel postati apostol, je Lojze moral najprej močno delati na sebi, si močno prizadevati za osebno in duhovno rast ter za zvesto izpolnjevanje šolskih in vsakdanjih obveznosti in tako postajati vse večji zgled in vzor vrstnikom. Seveda pa se to ne zgodi kar čez noč, temveč počasi, s trudom, prizadevnostjo in ustrajnostjo. Predvsem omahljive sošolce, ki so bili bolj mlačni v veri ali pa se zanjo sploh niso kaj dosti zanimali, je Lojze vedno znova navduševal za Jezusa.
O, Lojze, tu si! A spet bereš Ušeničnika? Jaz pa berem tvoje pisarije, ki si objavil v reviji Mentor. Oh, Janez, a nimaš kaj bolj pametnega za početi? Moral bi, veš, sem te prav zato iskal. Potreboval bi pomoč pri latinščini. Bi bil tako dober in mi nekaj razložil. Seveda, z veseljem, če bom le znal. Lojze, tebi gre vedno vse dobro. Oh, ne gre mi vedno. A se hočem vsaj truditi. Vse, kar počnem, kličem Boga, da mi pomaga, mi daje moč in me vodi. Drugače pa se vedno učim s premislekom in ne na pamet, ker hočem čim več znati. Tudi zato, da lahko pomagam drugim. Mogoče imaš le prav, ja. Ti, ki pa najdeš čas za vse tvoje pesnikovanje? Pa, ne vem. Sploh si nisem mislil, da si tak pesnik. Prejle sem v Mentorju prebral nekaj tvojih, tudi ljubezenskih. O kateri dami pa to pišeš? To je tako, no. No, da jo preberem. Pa daj, Janez, nehaj, no. Čakaj, takole gre. Svetla pot. Deklica, mar se bojiš tamo zavite noči, ki okrog naju leži, da vsa nemirna drhtiš? Svetla je najna pot, v dušah svetluj vsak čas. Umiri se, s tabo sem jaz. Bog je nad nama povsod. Pa ti postaješ pravi Prešeren. Katera je pa tvoja primečeva Julija? Ma daj, nehaj, no. Zakaj mi ne poveš, katera je tvoja Julija? Ti pač ne povem. Raje mi ti povej, kaj počneš danes po pouku? Nič takega. Dolgo te že nisem videl na katoliški akciji. Danes imamo sestanek. Boš prišel? Joj, ne vem, kaj naj ti rečem. Nekako sem postal len za take reči. Pa poskušaj premagati to lenobo. Ni mogoče živeti kot kristjan in se ne meniti za druge. Iz usmiljene do ubogih dajmo svoje moči na razpolago, da te uboge rešimo in jih pripeljemo k Kristusu, v lepšo prihodnost. Kaj pa naj sploh tam delam? O, dela je mnogo. Treba je delati na sebi, se truditi, da je človek boljši, moliti, odpravljati lastne napake. Pa seveda z dobrim zgledom in besedo vplivati na druge. Pa kaj mi pridigaš? Saj to vedno slišimo, sprižnice. To spada v cerkev, ne pa v šolo. O, prijatelj, danes je treba praktičnega krščanstva. Take besede niso samo za v cerkev, ampak jih moramo širiti povsod. Treba je zdraviti vsako priložnost, da pridobimo svet za Kristusa, evangelij in njegovo ljubezen. Moramo živeti po Jezusovem zgledu in načelih. Oh, ti boš še poginil zaradi svojih načel. Kaj misliš, kdaj ljudi vleše za seboj? Ali takrat, ko drviš brez misli, kamor te ženejo valovi množice, ko si strahopeten in se potuhneš? Ali takrat, ko pokažeš svoje načela, ko veš, zakaj živiš in bi bil zato pripravljen tudi dati svoje življenje? Resnica je, da so vtisnili stoletjem obraz svoje osebnosti le tisti, ki so imeli jasna načela in res močno voljo, ki so imeli pogum, da so šli proti toku množice. Danes je treba svet prenoviti. Ne smemo iti svetom v pogubo, ampak mora iti svet z nami, v rešenje. Ne bodimo trs, ki ga veter maje. Oho, naš Lojze spet pokristjanjuje. Tone, ravno v pravem času. Kaj nisem že zamudil tvoje pridige? Dragi naš bodoči fajmošter, gospod Alojzi, težka ti bo ta. Kdo pa še resnično verjame v te pravljice? Saj ne bo šel za župnika, za ljubljenje in piše ljubezensko poezijo. O, naš Lojze Prešeren, ljubezenska poezija. Ta danes ne bo rešila sveta. Zdaj, ko je vojna, moramo ukrepati, ne pa se zatekati v sanje o lepem dekletu ali pa k pravljicam o Bogu. No, Tone, tako se pa ne bomo pogovarjali. Če že ne verjameš v Boga, bodi vsaj malo spoštljiv. Lojze, resnico govorim. Če bi Bog dejansko bil in bi bil takšen kot vi, klerikalci pravite, da naj bi bil, potem ne bi danes naš narod trpel pod fašisti in švabi in ne bi bilo prelite toliko krvi. A mogoče Bog preliva kri nedolžnih? Ali jo prelivajo tisti, ki so ti oprali možgane in vanje natrosili neke ideje o brezbožni svobodi? A je Bog ubil profesorja Tomca in doktorja Erliha,
Je on zakrivil umor uglednih študentov in narodnozavednih Slovencev Jaroslava Kiklja in Vinka Mravljeta. Lojze. Nič, Lojze, to imamo, bratomorno vojno. Kaj Italijani, kaj Švabi, mi, Slovenci. In ne govori mi, da je za to kriv Bog. Dragi Lojze, s tem svojim jedikovanjem o mrtvih in filozofiranjem o Bogu ne boš prišel daleč. Danes je potrebna akcija, in to prava, odločna akcija, ne pa neka katoliška akcija. Mladi smo, moramo oboj, tudi, če bo treba žrtev. Edina zares vredna žrtev je žrtev za Kristusa. In edini pravi boj je boj za njegovo kraljestvo. In vemo, kaj pravi Kristus o njem. Moje kraljestvo pa ni od tega sveta. Zato mene ne bosta videla s puško v roki. Kaj, bo streljal z jagodami iz rožnega venca? Bom, in to direktno pred Boga. Sprošnju tudi zate, da bi prišel do pravega spoznanja. Dobro, fanta, a se res moramo pogovarjati samo takle reči? Božični prazniki so pred vrati. Raj mi povejte, kje boste preživela. Jaz bi rad šel domov. Ali ni malo preveč nevarno v vaših koncih? Bomo videli. Že dolgo nisem bil doma in rad bi spet videl mamo. Če je taka božja volja. Počasi se je leto 1942 iztekalo. Božični prazniki so bili blizu in Lojze jih je želel preživeti doma med svojimi, ki jih ni videl že od velikonočnih praznikov. Božič je za Lojzeta bil najlepši praznik, saj je takrat vedno doživljal nekakšno toplino, nežnost in mehkobo. Betlehemskih levčak bi postal, da dal bi ti zavetje sred noči. V smrzel sredi zime, vendar ti toploto moje duše bi spoznal. Rad v sebi bi ti jaslice poslal, da v njih moj revež kralj vekov zaspi. Preproste trde, vendar v tej temi ležišče mirno bi ti daroval. Srce mlado po tebi krepeni, opridi k meni, detece, nocuj, da duša znova v tebi oživi, ne mudi se. Težko te čakam, sam sem tej temi, naj čutim, da si vsaj ti Bog z menoj. V želji, da bi skupaj z domačimi, predvsem pa z mamo, praznoval Božič, se je Lojze iz Ljubljane odpravil na pot. Toda ta zaradi vojnih razmer še zdaleč ni bila lahka. Ker do Božiča ni uspel priti do doma,
se je ustavil pri prijatelju Francetu v podtaboru pri Strugah, kjer je z njegovo družino preživel božične praznike. V naslednjih dneh je pot nadaljeval. Medtem je že napočilo leto 1943. Na novega leta dan se je že približal domačim krajem, ko je na vozu prispel v Mirno. Tu pa so ga zajeli partizani. Začeli so ga zasliševati, saj so ga imeli za sovražnega kurirja, kar pa Lojze sploh ni bil. Silili so ga, naj to prizna, in začeli so ga pretepati. To, kar je Lojze napovedoval v svojih pesmih, se je začelo uresničevati. V daljavi se je nekaj premaknilo in zgleda, kot bi se približevalo. Tam daleč, kot vihar je zabučalo, in bliža se na glas z mogočno silo. Polje se je nenadoma zdanilo, v bolečem hrepenenju strepetalo, v pričakovanju težkem zaječalo. Življenje, pridi, pridi, je zavpilo. Srce mlado, zakaj si zajokalo? Zakaj se v hrepenenju razbolelo? Zakaj je skoraj ves pogum tvoj strt? Si česa tudi ti pričakovalo? Si tudi ti življenje zahotelo? A čez krvava polja stopi smrt? Okoli mene strašni boj divja. In jaz sem v tem vrtincu majhen, sam. Me bo odnesla s sabo sila ta. Divjaj, življenje, jaz se ne podam, ne klone mi pred tabo moč duha. Za temelj samega Boga imam. Stegnile so krvave se roke, da te oskrunijo, raztrgajo, zdrobe. Miruj, srce, miruj. Bog še živi. Tvoja volja, Jezus moj, je bila, da sem prišel na svet. Naredi z menoj, za kar si me ustvaril. Zgodi se tvoja volja. Nedolžnega Lojzeta so partizani po nasilnem zasliševanju, ustrahovanju in mučenju iz Mirne odvedli v dolino potoka Vejeršica. Tu so ga ubili. Njegovo telo pa so pustili pod skalo v majhni globeli ob potoku. Kmalu je vse sledove mučenja pokril novo zapadli sneg. Padajte, snežinke, kri zemlje izmite in jo pregrnite svojim belim plaščem. Blato z njim pokrite. Vse grdo naj izgine, da srce napije čiste sebeline, da se v njej umije in zleti v višine. Skoraj 2 meseca nihče ni vedel, kje je Lojze, dokler ga niso nepričakovano odkrili otroci, ki so v gozdu nabirali zvončke. Novica se je hitro razvedela. Zaradi strahu in nevarnosti so Lojzetovo mrtvo telo hitro odpeljali v bližnji kraj Šentrupert in ga tam pokopali.
Zaradi strahu niso niti postavili nagrobne plošče, ampak so samo v zemljo zasadili iz brezovih vej narejen križ. Sveta si zemlja, ti blagoslovljena si od najvišjega kralja neba. Ti z mojih dedov krvjo napojena, tebi vsa moja ljubezen velja. Tebi živeti in zate umreti, moja Slovenija, jaz le želim, ko ti še lepših dni zarja zasveti. V tvojih najtleh svoj počitek dobim. O Lojzetu Grozdetu je bilo prepovedano in nevarno govoriti, saj so se ljudje bali komunistične oblasti. Toda marsikdo se je v tihih molitvah začel priporočati mlademu mučencu. Šele ko je Slovenija postala samostojna država, so se počasi začele stvari spreminjati. Leta 1992 se je uradno začel cerkveni postopek za priznanje mučeništva. Ta se je zaključil, ko je papež Benedikt XVI. Po svojem poslancu kardinalu Tarčiziju Bertoneju razglasil Lojzeta Grozdeta za blaženega. To se je zgodilo 13. junija 2010 ob veliki navzočnosti vernikov med obhajanjem slovenskega evharističnega kongresa v Celju. Nos, vota fratris nostris Andre Glovan, episcopi nove urbis, nec non plurivor valiorum fratrum in episcopatu, multorunque Christi fidelium explentes, de congregationis de causis santorum consulto, Papežev legat kardinal Bertone slovesno razglaša Lojzija Grozdeta za blaženega. Bere. Po goreči želji našega brata Andreja Glavana, novomeškega škofa in drugih bratov v škofovski službi ter mnogih vernikov in potem, ko smo slišali za mnenje kongregacije za zadeve svetnikov, z našo apostolsko oblastjo dovoljujemo, da se častitljivi božji služabnik Lojzij Grozde, verni laik iz katoliške akcije in mučenec, ki je v moči Evharistije svojo stanovitno vero in zvestobo do Kristusa, sprejel preganjanje vse do mučeniške smrti, odslej imenuje blaženi in se njegov god obhaja na krajih in po ustaljenih pravnih predpisih vsako leto 27. maja, na dan njegovega rojstva in svetega krsta, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, izdano v Rimu pri svetem Petru 27. marca v gospodovem letu 2010, v šestem letu našega vladanja. Papež Benedikt XVI. Amen. Datum Rome apud Santum Petrum, die undecima mensis juni, anno domini bis millesimo decimo, pontificatus nostri sexto, Benedictus Papa Decimus Sextus. Slovenci smo tako po blaženem škofu Antonu Martinu Slomšku dobili še drugega priprošnika iz našega naroda, Lojzeta Grozdeta. Njegovi posmrtni ostanki zdaj počivajo v romarski cerkvi Marijenega vnebozetja na Zaplazu. Lojze se ni rodil svetnik in čisto lahko bi postal vse kaj drugega kot to. Toda njegovo srce je že v mladostnih letih postajalo vse bolj odprto za Boga. Zan vera ni bila neka navada, običaj ali tradicija. S svojim življenjem nam je zgled, še posebej mladim, kaj pomeni živeti po veri. Pa ne samo zgled, ampak tudi priprošnik pri Bogu. Mlad svetnik, ki je blizu mladim v njihovem mladostnem iskanju, prizadevanju za dobro, rasti, spoznavanju sebe, drugih in Boga. Najblaženi Lojze Grozde prosi za nas, za našo mladino, za cerkev na Slovenskem, za naš narod in našo Slovenijo,
na katero je bil ponosen in jo je tako zelo ljubil. Svoje zaobljube Gospodu bom izpolnil pred vsem njegovim ljudstvom. Dragocena je v očeh Gospodovih, smrt njegovih zvestih. Tebi pišem tole pesem, Lojze Grozde, ker svojim življenjem si zgled za nas vse. Vse do smrti si pogumno za Boga pričeval, ko za vero in ljubezen svoje si življenje dal. Evharistija, sonce mojega življenja, le v njegovi moči zdržal si vsa trpljenja. Kar pa zdaj, rad bi povedal ti je, da s teboj za Jezusom hodili radi bi. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme, luč slovenska, Lojze Grozde. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme, luč slovenska, Lojze Grozde. Vedno si se trudil, da živel bi v svetosti, vedno si želel k ljubezni, vedno le težil kreposti. Vsak dan v molitvi na kolenih, krati bil si razigran, ker imel si to v genih. Bil si skroman, ker si vedel, kaj je beda, vedno bila je rajši prazna, kakor pa polna skleda. Pa še tisto, kar si imel, si rajši dal, v odpovedi za druge svetov zgled si nam postal. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme. Luč slovenska, Lojze Grozde, ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme. Luč slovenska, Lojze Grozde. Tebi naj zdaj vidi vsa mladina, kaj življenju je pomembno, narod, Bog in domovina. Ko me dvojno so vprašali, kje za nas je zdaj rešitev, prijel si rožni venec, rekel si molitev. Bil proti si orožju in vsakemu nasilju, ta pot te je na koncu le pripeljala k cilju. Zdaj z nebes nam kažeš, ko se pride na cilj, zdaj vemo kam, ne bomo zgrešili. Življenje je lepot do nebeške domovine, vse kar je na tem svetu, vse propade in pa mine. Le ljubezen ostane, križena ljubezen, ki zaceli vse rane. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme, luč slovenska, Lojze Grozde. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme, luč slovenska, Lojze Grozde. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme, luč slovenska, Lojze Grozde.